Kot nam je v telefonskem pogovoru popoldne potrdila vede direktorice doma Mateja Povhe, je bilo do zdaj testiranih vseh 6 stanovalcev iz sive cone, ki so bili prejšnji teden v stiku z okuženo študentko. Testi so bili negativni, stanovalci pa ne kažejo znakov okužb. Prav tako so testirali zaposlena, a pri enem še čakajo na rezultat. Če bo tudi ta negativen, bo dom ob že prej sprejetih omejitvah od sobote spet odprt za obiskovalce.